Večer uživa, vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Dobrodošli v novem podcastu Večer uživa. Z novo vsebino in novo sogovornico v lepem, navdihujočem druženju. Oktober torej se počasi izteka, prihaja november in prehod med mesecema prinaša obdobje, ko se spominjamo svojih dragih, ki jih ni več med nami. 1. november, dan spomina na mrtve, je čas, ko se kljub vsakodnevnemu hitenju vendarle pogosteje ustavimo in razmišljamo o svojih življenjih, o naši minljivosti, o življenju, minevanju, smrti in ponovnem vznikanju v življenje bomo govorili tokrat. O tem, da je izguba bližnjega poleg bolečine lahko tudi začetek novega zavedanja, zavestnejšega bivanja in tudi svetlobe. Ob sebi pozdravljam mamo, ki je izgubila najdragocenejše bitje, hčerko Nelo. Milena Košek, dobrodošla. Hvala za povabilo. Pozdravljeni vsi. Milena, si tudi intuitivna mentorica, ki pomaga žalujočim v procesu žalovanja. In v bistvu že iz svoje mladosti bi lahko rekli raziskovalka duhovnega sveta. Bi lahko tako rekli, ja, samo v moji mladosti ne tako zavestno. Daj se v bistvu zavestneje začelo, bi lahko rekli po Nilinem odhodu? Tako. Prej se s tem nisem dosti ukvarjala, tako nekaj malega že, dogajale so kakšne nepojasnjene zadeve, malo čudne zadeve, ampak to s tem pač mi ni bilo tako pomembno. No. Se ni čudno, da so se take nenavadne zadeve dogajale, vse končno tule, zdaj mi smo pri Mileni doma. Hvala, ker nas gostiš. V bistvu tule med temi pohorskimi gozdovi, kjer ne bi živeli vile pa škrati. Mogoče pa srečaš koga. Ja, v takem meditativnem okolju. Ne, res imaš tu je krasno okolje, ne? Ja, okolje je res lepo, čudovito. Razgledi so res lepi, tudi ta zelena barva. Jaz sem vedno govorila, ful rada grem tak na morje, za kakšen teden dni maksimalno, ampak najlepše se pa vrača domov in to tam ne. Mimo Nanosa, ko se pelješ, ko že malo zelenje, vidiš malo gozdov. Mene ta zelena barva res taka, res čudovita, prelepa, negojoča. Tako, ja. Pomirja, navdihuje. Tako. Se pravi, Nela, da je letos decembra, rekla sem Nela, Milena, letos decembra mineva 8 let, odkar je Nela umrla, ne? Tako, letos decembra, 30. decembra bo 8 let, ja. Koliko je bila Nela stara? 3 leta. 3 leta in 2 meseca. Zdaj je tudi tvoj najmlajši sin, Aleks, toliko star, 3 leta in 1 mesec, ja. Bliža se temu prelomu. A zaznavaš to tako? V bistvu ja, na nek način so se pri meni dvignili neki strahovi. Ker se mi zdi, da prva tista prelomnica pri Aleksu je bila tam nekje 8-9 mesecev, ne vem zakaj. In sem imela tisto, samo da tole gre skozi. No. Res sem imela tisti tak malo slab občutek. In zdaj pa, ko se je bližalo trojkici, sem tudi imela tisto, ne vem, notre se ti neka čustva, kaj pa če se slučajno zgodi in pomislim, kdaj sem pomislila. No. Čeprav racionalno, razumsko vem, da ne, ni šans, ampak nekako čustveno še vseeno pomisliš. In ni zdaj to, da bi si zanikala, lahko bi komu zanikala, rekla, niti približno. Ampak je, ko enkrat starš doživi izgubo, včasih ti kakšne zadeve isto sprožijo kakšen strah, kaj pa če se to ponovi, kaj pa če ne. In recimo tak pri Aleksu mi je zopet tale 3 prelomnica. Zdaj sicer v začetku septembra je bil 3, da še malo. Po novem letu bom si oddahnila. Si boš oddahnila. Ampak Milena, pomembno je, ti tako lepo to poveš, to je popolnoma naravno, je tako? Tako, to je popolnoma naravno. Ni potrebe, da zanikamo svoje čustva. In tudi boljše je, da jih daš ven, da rečeš, da poveš, ker je lažje, ker v bistvu takrat se ne bildajo, takrat se ne kopičijo, takrat se ne širijo. Ker strah v osnovi ni nič drugega, kot v bistvu nekaj, kar ti ne razumeš, oziroma ne veš, kaj se bo zgodilo. To je strah. Ko ti enkrat veš za neki izhod ali pa veš, kaj se lahko zgodi, s tem se lahko soočaš. Z nepojasnjenimi zadevami se pa ne moreš soočati, če niti ne veš, kaj to je. In zato, ko rečeš, strah me je, v meni so takšna čustva, se lahko takrat z njimi ukvarjaš. In izvenijo, sama po sebi izvenijo. Zato pravim, ja, me je kdaj, ampak to ni, da bi vsak dan čutila. Ne vem, zgodilo se je enkrat in sem se potem z možem pogovarjala, ti tudi kaj pomisliš, ne? In je bilo to in je v redu.
In dokler je zdrav, normalno ne pomisliš, ne. Tako da je potrebno se s čustvi ukvarjati. Dovoliti si jih. Točno to. In se ti zdi, meni se vse zdi, da, kako bom rekla, družba smrt dojema tako zelo, predvsem v smislu, da so čustva dovoljena do neke mere, ne preveč, tudi zapovedovali nam naj bi, kako naj bi se žalovalo, tudi ne predolgo, pa veš, zresni se, mislim, pa to ne moreš. A je to sploh kako pravilo, oziroma kako se ti zdi, da družba, a nas duši, a nam preveč narekuje, kako žalovati? Ti si šla neko čisto svojo pot, ti si dovolila slediti sebi. Družba dejansko se sploh ne zna s tem spopadati. Ne zna. Bom rekla, kar Odriva, spopadati. Ne samo da odriva, niti noče videti, v bistvu je en velik zid zgrajen. In recimo, ko sem jaz se soočala z izgubo Nele, sem se počutila, kot da sem trojno kaznovana. Prvič, ker sem pač izgubila hčerko, drugič, ker sem se počutila tako zelo osamljeno, izolirano, označeno, v bistvu kužno na nek način. Ja, v bistvu ker ljudje, ki so me videli, pa ne vem, znanci, kakorkoli, ki so vedeli, da sem pač jaz izgubila otroka, so zmrznili. Niso se znali ne obnašati, niso se znali ne pristopiti, pa jih ne obsojam, ker ne zaradi tega, ker bi bili, ne vem, grdi, hinavski, kakorkoli že, ampak preprosto nas družba tega ne nauči. Ne kako se obnašati, kaj lahko, kaj ne, kaj potrebuje žalujoči, kaj potrebuje nekdo, ki je v stiski, ali pa kaj potrebuje nekdo, ki doživlja ta proces žalovanja. In je v bistvu čisto preprosto, potrebujemo razumevanje in sprejemanje, tako pa smo v bistvu dvojno kaznovani. In potem še tista tretja kazen, da ko pa pozdraviš ali pa ko si nekaj želiš pozdraviti svojo rano, pa naletiš na tista prepričanja, ki so globoko vsajena v našo družbo. In recimo za izgubo smrt otroka je eno tako prepričanje, da se ne zna pozdraviti. To je izguba, to je bolečina, ki te spremlja večno do konca življenja. In to ni res. In to je tisto moje poslanstvo, ko hočem to spremeniti. Ker imam vso pravico, ne samo pravico, dolžnost naša je, da si dovolimo pozdraviti svojo rano. In to je bilo tudi eno zelo, zelo močno sporočilo od moje Nele, ki ga takrat nisem razumela, kaj hoče s tem povedati. In šele kasneje sem potem razumela, glej, najboljša mama na svetu si, če si dovoliš pozdraviti svojo rano. In ne živiš naprej, kot gremo dalje, moraš iti dalje, ampak da si resnično v bistvu, v osrčju, globoko, globoko, globoko dovoliš pozdraviti svojo rano. In s tem dejansko ohraniš živ odnos z otrokom, ki je umrl. Drugače odnos zmrzne v času. In to je potem tisto, ko rečejo, držiš nazaj otroka, ali držiš nekoga, ki je umrl nazaj, spusti ga. Ampak spusti ga ne pomeni, da ga odrežeš, da pozabiš, da na silo nekaj delaš naprej. Spusti ga, dejansko pomeni, da razviješ z njim odnos naprej. In kakšen je ta odnos? Drugačen. In tega nas družba ne uči. Niti tudi sama. Predtem, jaz bi isto reagirala. Isto nisem vedela, kako pristopiti k nekomu, ki žaluje, nisem vedela, ne kaj doživlja, ne kaj se dogaja, ne kako pristopiti, kako se obnašati. Ali pa nekdo, ki ima zelo, zelo bolanega otroka. Ali je prav, da govoriš o tem, ali ni prav, da govoriš o tem. Moje vodilo je, vprašajte. Žalujočega oziroma... Glej, iskreno, iz srca. Ne vem, draga sestra, dragi brat, dragi partner, kdorkoli, draga mama, jaz sem tu, ali pa prijateljica, glej, jaz vem, ne znam si predstavljati, kaj preživljaš, ampak tu se. Tudi če boš tulila na mene, tudi če boš hotela govoriti o svojem otroku, karkoli, jaz sem tu, povej mi, kaj rabiš. Drugače bom pa samo tu ob tebi, pa je to dovolj, tisto sprejemanje. In prav zanimivo je, da vsi se ponavadi rečejo, gledajte, izogibajte se imena, pospravite vse slike, zaradi tega, ker mislim, da lani novembra sem ravno zasledila en taki video, ker je ena gospa trdila, da je treba vse slike pospraviti, da je to slaba energija, ne? Zla pojma nimaš, ker če se vi slabo počutite ob sliki vašega pokojnega, da vam niža energijo, recimo, potem to ne pomeni nič drugega kot to, da še niste predelali svoje rane.
In ko predela svojo rano, ti je slika nekaj takega, tako kot imate v denarnici sliko svojih otrok, svojega partnerja, svojih staršev, pač tistih ljudi, ki jih imate radi blizu in tudi imate radi njihove slike blizu, fotografije, karkoli. In zakaj mislite, da je bilo drugače s pokojnimi? To ne pomeni, da ga poveličuješ, niti najmanj, zaradi tega, ker če daš pokojnega na piedestal, pomeni, da samo ne moreš razviti normalnega odnosa z njim. To je res ena taka obsežna tema. Treba je nadaljevati pogovore, treba je nadaljevati v bistvu razvoj tega odnosa, treba razvijati odnos. In samo ko razvijaš odnos s pokojnim dalje, zato govorim, da smrt ni konec vsega, ni konec poti, ampak ko ti razviješ to odnos dalje, šele to ti pomaga, da ti lahko dejansko pozdraviš svojo rano. In to je tisto, kar je potrebno. In tega nas družba ne uči, ker v bistvu družba nas nasplošno že uči izogibati se vsemu, kar ni prijetno. Tako, neprijetnim čustvom, tudi pozitivnim čustvom preveč ni zmerno, v vsem zmerno. In ti si bila, koliko jaz vem, koliko sem zasledila, pri nas prva, ki se je nekako razvila, ampak ki si žalovala drugače kot večina, ki si nekako lahko res, o kateri vemo, ker si pač napisala tudi knjigo Moja pot. Zdaj bo šla v angleščini tudi, ne? V angleščini je sicer malce prenovljena in jaz sem čisto navdušena, ampak res navdušena, ker sem ravno v petek, to je 2 dni nazaj, sem brala tisti zadnji osnutek, sem brala zadnje tiste popravke, zadnjo verzijo in sem rekla, evo, to je to. To bi jaz rabila takrat, ko sem šla čez svoj proces, to sem rabila. Pa ne zato, da hvalim res svojo knjigo, ampak zato, ker je v bistvu moja izkušnja, ker sem hlepela potem, da mi nekdo pove, kako je, če je to v redu, kako se počutim, kako se počutiš, a je to normalno ali to ni normalno. Potem so noter moje pogovori z njeno, se pravi komunikacija z umrlimi, ki je nekaj zopet čisto naravnega in nima veze z vero, nima veze z vašimi prepričanji, ampak to preprosto je. In moram povedati, da to doživlja okrog 70-80% ljudi, ki se soočajo z izgubo svojega bližnjega, samo o tem se ne govori. Tudi jaz sem mislila, da sem že tam da se ti meša. Da se ti meša, da sem na poti na Mariborsko polje. Recimo, ne, ampak sem zaupala toliko potem sebi, pa svoji intuiciji, pa vsemu temu, ne. In pa še zadnji del je pa malo obrazloženo ta duhovni svet, tako kot sem ga pač jaz raziskovala, doživljala. Tako da v bistvu je en taki priročnik, osebna zgodba, malce so reorganizirana poglavja, da malo lepše tečejo. Takrat prvi zapis te knjige je bil dejansko moje zdravljenje tudi, ker sem pač samo ven dajala stvari. Nisem mislila, da bi z tega knjiga nastala, ker če bi, verjetno ne bi bila tako iskrena. Iskreno povedano. Pač jaz sem tudi samo človek in takrat nisem bila pripravljena karkoli, sploh ne tako odprto stvari povedati. Ampak potem je nekako Nela vodila življenje, me je potisnila in jaz sem delala take kvantne preskoke, sem komaj plavala. Tako s pomočjo Nele, ne? Ja, Nele, vodnikov, ne vem, podpore. Res je zanimivo, ko stopiš na to pot, koliko, mislim, kako velika količina podpore, koliko sem jaz dobivala podpore od ljudi, od vseh, ki so se stvari sam zlagale, sestavljale, ki sploh ne bi pričakovala. In to je nekaj najbolj zanimivega, ne? Ker sem dobila največ podpore, največ vsega od neznancev, od tak sem srečala ljudi, tole bomo pa, ne? In je bilo, wow, ti tam meni, če me sploh ne poznaš, kako mi lahko to pomagaš, kako lahko tole mi zrihtaš, pa tole narediš, pa tu me vodiš. In šele takrat sem dejansko dojela to, kar knjige piše, kaj je to sinhroniciteta, kaj je to sinhronost, kaj je to, ko si ti v bistvu na poti, ko se stvari samo zlagajo. In ko dobivaš, ko čutiš to podporo. V bistvu nisem čiskala, vse je prišlo k tebi, ravno zaradi te usklajenosti. V bistvu sem na nek način bila kar potisnjena, vse se prehitro dogajalo za mene. Jaz bi še 10 let vlekla, če bi se dala. Je Nela pohitela, da ni šlo. Povej mi, če lahko malo zaupaš, kaj so bila tu tvoja konkretna komuniciranja z Nelo? Kaj se recimo dogaja? Jaz imam tudi ene svoje izkušnje in ko sem tebe poslušala, zelo podobne.
No, zanimivo. Ja, tako da sem videla, da v bistvu imajo nek univerzalni jezik. Ja, ne? tako. Meni je to zanimivo, ne? Ker ko sem jaz šla skozi ta proces, recimo pač pride tudi določene knjige na pot, ne? Ampak takrat sem jaz doživljala teh 5 vrst komunikacije. In prva je bila recimo skozi živali, ko se je ta naš pes res čudno obnašal, ampak to ni ta. A prejšnji pes, ja. In res, mislim, to je bilo neverjetno, ker sem mislila, okej, a sto ti, Nela, ker se je tako čudno, mislim, tako prav jokal je in me gleda in me ni spustil noter takrat, ko sem jaz recimo zelo njo čutila in sem bila čisto na robu solz. In potem je on jokal in me ni spustil noter in me gleda, pa kaj sto ti? In res, to so v bistvu stiki z živalmi, preko živali, da komuniciramo lahko. Potem preko predmetov, ko sem našla recimo sreddnevne sobe njeno krstno verižico, ki je nikoli ni imela gor in mi ni bilo jasno, kako je lahko tam not padla. Ker mi ni bilo jasno, ker ni bilo nobenega noter. Je živce? Se pravi, preko takih zadev, ki nas spomnijo, preko konkretnih takih zadev, potem so preko sanj, potem pa so recimo tudi take konkretne zadeve preko aparatov, luči, vremenskih postaj in tega. In recimo Nela je začela komunicirati že takoj, da smo imeli eno tako budilko ob posteli, ne? In tista budilka enostavno začela tisto utripati, začele so lučke utripati, to je neki cingla, nič se ni dalo izklopiti. Potem sem vzela ven baterijo, dala nove, smisla pa nekaj, verjetno se kaj pokvarilo, ne? Tisto nič ni delalo, vse je kar utripalo. Sem vrgla v koš. Smisla, okej, to se je pokvarilo, ne? S tem, da mi je tudi zapestna ura se ustavila, recimo je nehala delati, od takrat jih pač nimam več zapestnih ur, ker brez veze, če sem jo ustavila. No, in potem pa imamo še eno tako postajo, v bistvu vremensko postajo, ki še vedno imamo spodaj v dnevni sobi. In tista postaja je začela v bistvu tako utripati, tako kot bi hotelo zmanjkati baterije. Tako je, ne? In je malo se ustavila in potem šla naprej. Se pravi, Nela je s teboj komunicirala, kako smo rekli, preko elektronskih naprav, živali. Ja. In recimo teh preko elektronskih naprav je bilo zelo zanimivo, ta potem vremenska postaja. Ne? In ta je v bistvu začela utripati. Tako kot bi baterijo jemalo, pa spet prišla, pa tako dalje. Ne? In potem sem nekako mi je kliknila, a Nela, sto ti, ne? Če sto ti, daj dvakrat utripni, enkrat ne, ali je bilo obratno, ne spomnim se več. Glavnem, imeli smo potem dogovor, dvakrat ja, če dvakrat utripne, je to ja, če enkrat ne, ali pa obratno, zdaj ne vem na to natančno več. In to je trajalo nekaj leto pa pol, in ni samo z mano, potem tudi z Boštjanom, in član se pogovarjali, vsi smo se pogovarjali preko tega, ne. In ona je na ta način komunicirala, ne, in je bilo prav zanimivo, Nela, si ti, no, ja. Je bilo, wow. Tako da, to so bile pa tako čisto konkretne. Plus tega, da se recimo dogajalo, ne vem, ko sem se vozila na avtocesti, sem imela zelo tak občutek, da se zraven mene v avto in smo se pogovarjali. In jaz sem začela tem občutkom počasi tudi zaupati. Ne. In čisto take konkretne zadeve, nekonkretne zadeve tudi, ker potem, veš, tisto, kar je konkretno, ni problem, ker je fizično, ker vidiš, pa recimo se luč ugaša. Ampak enkrat se je televizija prižgala, Baby on board, otrok na poti. Kaj že je, pilot je bil izven dosega moje roke, televizija se pa prižge in se naredi izpis, otrok na poti, film, tako sva oba gledala takrat z možem. Odkot, kako, zakaj. Ampak to so bile take res konkretne zadeve. Problem je, ker ljudje doživljajo tudi manj konkretne zadeve in si potem ne zaupajo. Tako, in si ne zaupajo, ne vedo, zakaj se to dogaja, kako to, kaj pomeni, kaj pa če si samo zmišljujejo. In jaz govorim, sploh ni pomembno, važno je, kaj vi čutite. Resnično je važno, zaupajte si. Pa če ste zaradi tega zmešani, bodite zmešani, kaj potem? Itak že imate vso pravico, se želujete. Recimo, resnično bodite, karkoli želite. Če ste zmešani, bodite zmešani, pa kaj potem? To je vaša pravica, da greste skozi proces tako, kot vam paše. Ne tako, kot so neka napisana pravila. Kot norme zahtevajo družbe, ne? Tako. Recimo, nošenje črnine je bila ena taka zadeva. Kako je bilo s teboj pri tvojem primeru? Pa v bistvu jaz nisem čutila črne kot črne barve. Jaz sem še na pogrebu imela v žepu nekaj roza. Res, ker nisem prenesla celotne črnine, da je bila celotna v črno oblečena in sem imela prav tisto za njo simbolika, sem imela nekaj roza noter v žepu. Potem sem dosti tako, jaz sem resnično
ko greš skozi tako izgubo, se ti življenje poruši do tal. Resnično se ti pretrese. Do osnove, ne? Nič, do osnove. Predstavljate si, da gradite hišo, nič ne ostane, niti temelji ne ostane, še najmanj temelji. Vse gre, vse se poruši. In potem moraš vse graditi na novo. In jaz sem imela, zdaj se zavedam, to srečo, da sem zelo sledila svoji intuiciji. Zato, ker je bila bolečina pa izguba, je bila tako zelo velika, tako zelo močna, da mi je bilo čisto vse eno. Čisto vse eno. In zato sem sledila tistemu, kar je meni pasalo. In sem se pač postavila pred odmaro, pogledala, kaj bom jaz danes oblekla in sem tisto oblekla. In vem, da sem nekje tam 6 mesecev po njeni smrti, sem mogla mamo peljati na neko kontrolo v Rogaško in jaz sem se oblekla cela v belo. Belo. Zdaj priznam, da ne zaradi tega, ker bi toliko čutila belino, ampak zato, ker sem bila že na tisti fazi, ko sem hotela provocirati. Odziv, recimo to je nekaj takega, ko starši izgubijo otroka, zelo redko doživiš kakršenkoli odziv. Vsi se te dobesedno izogibajo. Ja, ljudje se te izogibajo. Iz strahu, ne vedo, kako se obnašati, nekaj reči. In jaz sem rabila vsej kaki, ne vem, da bi me vsej kdo rekel, kako si pa ti oblečen, zato da bi lahko se drla nazaj. Da bi lahko nekaj ven dala. Iskreno povedala, jaz sem pač dobesedno iskala konflikt. Pa ga nisem našla, nisem dobila. Tudi to si nišče ni upal pripomniti. Tako da, ko motlak nosite karkoli želite, se ne bo nišče upal nič reči. No, to me je zanimalo, preko smo se pogovarjali. Sem rekla, Milena, pa ti je kdo, ker si ti mislim, ker si zelo sledila sebi, bila iskrena v svojem žalovanju, izven ustaljenih norm in pričakovanj, a ti je kdo, si kdaj kakšne neprimerne komentarje prestrezala, ker ti si živela, cela družina ste živeli po njeni smrti, v smislu, da bom tako rekla, ampak bom direkt rekla, joj, kakva mama pa si, da ti pač ti bi zdaj mogla žalovati do konca življenja. Vi ste pa živeli. Si kdaj kakšne take komentarje v tem smislu prestrezala? Ne, kje pa, mislim, verjetno mislili so vsi, marsikaj verjetno ljudje, ampak direktno ti nihče ne upa nič povedati, zaradi tega, ker je vseeno zadaj tisti strah, joj, kaj pa če bom kaznovan, pa se meni to zgodi. A zato? Ne. Verjetno, jaz se predstavljam, ampak dejstvo je, da nihče ni upal nič komentirati. Vse meni v obraz, zakaj so se v gostilnah ali tako med seboj pogovarjali, to ne vem, niti ne morem vedeti, pa hvala Bogu, da ne vem, lej. V glavnem do mene ni nič prišlo. Mislili pa sem 100%, da so sigurno kaj. To pač je čisto normalno. To je pa pač tudi ni pomembno. Za vašo zgodbo, za vaše življenje ne. Kaj pa recimo Boštjan, mož pa sin, kako, a sta podobno kot ti, sta ti sledila oziroma a sta žalovala na svoj način, ste bili tukaj enotni, a sta se, ne vem, on kakšne bolj tradicionalne? Boštjan je tako, ne. Nekaj časa je tudi on bil recimo na začetku tudi normalno šokiran, ampak jaz sem tako na začetku, že ko sem šla z bolnice, jaz sem povabila, sem čutila neznega, ker sem že takrat obljubila, da ne bom pustila v bolnici, ko je bila še živa, ne, ker sem bila spozdravljenje, Njela pridi greva domov. To je bilo prvo, ko sem to tako instinktno rekla, pridi greva domov. Potem sem jaz jo skozi zraven čutila. In ko je meni začela se tako tu znotraj dvigovati bolečina, sem se, Nela, prosim, pomagaj, Nela, pomagaj mi. In ona meni pomagala, meni bolečina nehalo, nič. Jaz sem imela v bistvu, nisem imela nobene tablete, zato ker sem imela njo namesto tablete. Resnično mi je pomagala. No? In potem sem to en dan delala, pa sem povedala, jaz sem imela možo, pa hvala Bogu, da je dosti odprt in dojemljiv. In je tudi on poskusil in je tudi njemu pomagala. In je njemu pomagalo. In ljudje so vem, da so govorili, pa kako si ti močna, pa kako lahko, pa ti si, ne vem, železna, karkoli. Nisem, jaz sem samo Nelo imela, jaz sem samo njo uporabljala. Jaz sem imela boljše kot tableto. Ona meni dejansko pomagala vsakič, ko sem začutila tisto močno bolečino, da se prav tu spodaj se začne dvigovati gor in to je neznosna bolečina, če ji dovoliš. Ampak če čisto na začetku zaprosiš, obdala me s to energijo in jaz nisem čutila več bolečine. Ja, sem jokala, sem procesirala, ampak na drugačen način. Ne s tisto močno bolečino, ko dobesedno trga telo, o čem tudi ljudje poročajo. To sem samo enkrat doživela. In to samo enkrat, ko sem pomislila, kaj pa če smrt je konec. In vem, kaj ljudje doživljajo, tega ne bi želela doživljati. Resnično, to je, ne da se opisati z besedami, res.
ti veš, da ni konec. Ne, Ne, to je jaz vem, da ni izkušnja. konec. In vi ste v bistvu, da bi rekli, Nela in ti, vi ste kolektivno, vi ste sodelovali v žalovanju, ne? Ja. In, Jaz imam, recimo, Žan je zelo intuitivno Ja. otrok, zelo pameten, tudi zelo Ja. mentalni, intuitiven, mislim, zlati otrok. In on je tudi v bistvu zelo doživljal to izgubo, ker je bila z Nelo povezana. Jaz sem mogla tudi gledati na njega, paziti na njega. In vem, da je bila moja prva misel tudi, nočem biti tista mama, ki je samo na pol živa. Jaz hočem biti živa mama za njega. Ja, tako. In ti si. Meni je bilo tako zelo hudo, ker jaz imam oba otroka sem imela tako zelo rada. In Nelo, in Žana. In ne morem. In hkrati sem bila v zavedanju, da sem vedela, da tudi Žan gre skozi svoj proces, ki mu ni lahko. Tudi on je, tako kot si rekla, žaloval in njemu ni bilo lahko. In on ni mogel, plus tega, da je predeloval svojo bolečino, še paziti, v bistvu izgubiti kaj še mamo pa očeta. Njemu se je porušil, ravno tako porušil svet. Recimo on, predstavljate, 6-letni otrok se mora soočati z smrtjo in se mora soočati s tem, da lahko starši umro. Ne samo, da je izgubil, da mu lahko možnost, da lahko umrejo tudi starši. Ker če je umrl eden, še lahko drugi. Pa me razume. In on je pri 6 letih to dojel. In to ni lahko dojeti za otroka, to za nobenega otroka ni lahko doživeti. Plus tega nisem želela, da se kadarkoli on počuti, da mora tekmovati svojo mrtvo sestro. Ker če moraš ti tekmovati z nekom, ki je mrtev, v osnovi ne moreš tekmovati, v osnovi vedno zgubiš. Ni šans, ne moreš. In tega mu nisem želela dati, da bom kadarkoli imel občutek, da mora za svojo pozornost, za to, da živi, za to, da je tekmovati svojo mrtvo sestro, pa se potrjevati v obstoju. In zato sem imela urnik, jaz predlagam, naredite si urnik žalovanja, da niste skozi potegnjeni v to, v ta čustva, v vso to, v ves ta proces, da si naredite urnik. Jaz sem imela dopoldan, ko je bil Žan v šoli, sem jaz procesirala sebe, svoje čustva do Nele, žalovala, tudi jokala, tudi kaj naredila, kakorkoli. Popoldan pa je bil od Žana, ko je Žan prišel domov. To ne pomeni, da sem jaz prikrivala svoje čustva, niti najmanj. Ampak takrat pač nisem šla v to, ko sem čutila bolečino, ne, bom se zvečer ali pa jutri se spet na vrsti. Jutri se bom s tem ukvarjala. Ne da pozabiš, ne da daš stran, ampak da si narediš urnik. Jutri je to na vrsti, zdaj je Žan. In sem tudi povedala, ja, glej, veš, da sem, ne, vse vidi, se me videl, kakaj sem se in otroci niso nori. Ampak jaz sem iskrena bila z njim in otroci niso nikoli premladi, da bi bili vi iskreni z njimi. Pa to sem te hotela tudi vprašati, ne, zelo lepo tu opisuješ vajin odnos z Žanom v procesu žalovanja in tudi njegovo zrelost. Večina pa podcenjuje, se otrok tako ne razume. Ne, to pa je tako velika zmota. Otroci več razumejo, kot mi mislimo, da razumejo. Ampak treba pa povedati otroku primerno, na primeren način. Ne morete vi povedati 3-letnemu otroku enako, kot bi povedali 18-letniku. To je logično. Ampak iskreno, vedno iskreno in na njegov način, da bo razumel. To je pa bistvo, to je zelo, zelo pomembno. In da ste tudi iskreni, da žalujete, da pogrešate svojega otroka, itak da vam je hudo, ampak da imate njega tudi radi in da enkrat boste že prišli iz tega ven, da časi pa želite, ne vem, da on v redu živi, da on svobodno živi, da se on veseli. To je bil problem, recimo prvo leto, ko smo šli na morje, tisto poletje, ko je Žan prišel z vode in se ni želel več igrati. Jaz sem 5 minut prej sama začutila Nelo, prav čutila sem jo v svojem, tako zraven mene, pa vete, če kaj popiha. Čez 5 minut pa pride Žan iz vode, ker je isto začutil. In se ni hotel več igrati, ni hotel več vodo in sem vedela, zakaj se gre. Ne? In tako smo lepo razložili, glej Žan, vse je v redu, ti si lahko vesel, lahko uživaš v vodi, ker če si vesel, bo Nela sem zraven čafotala, bo uživala zraven tebe, a veš, ko bo vesela, ko boš ti vesel. Lahko si žalosten tudi, če hočeš biti žalosten. Povej, pa je pokliči, pa ti bo pomagala. In tako sta ona dva v bistvu razvila odnos. In tudi ona dva peljeta svoj odnos. Zdaj, ko je 14-letnik, čez na svoj način, ampak skozi na svoj način. Jaz te pravice nisem vzela. Ni bila ekskluziva samo moja. In prav je, da vsak na svoj način gradi svoj odnos naprej. Da ne vzamem, a veš, nisem vzela ekskluzivne pravice, da bom jaz diktirala, kako mora biti zdaj za njega. Sem pa bila v podporo, smo se pogovarjala. Pri nas Nela nikoli ni bila tabu tema.
Vedno smo se pogovarjali, kaj čutiš, se pogovarja z njo, ti pomaga, ali jo kaj pogrešaš, kako si, ne vem, pač vse. Mi smo se vedno pogovarjali, pa smo videli slikico, pa potem, ko sem že prišla do jeze, ker od začetka si jaz jeze do nje nisem dovolila. Ampak ko pa je prišla ven, ne, potem pa sem se začela že hecati, ko sem videla, da v bistvu jeza sploh nima veze z njo, da se v bistvu sploh ne tiče nje, ampak mene je to moje čustvo, ki ga moram sprocesirati. Čeprav se žalujoči zelo, zelo bojijo jeze. In to je najtežje in najbolj obremenjujoče čustvo. Ampak je naravno, pride takrat. Ampak je naravno, pride ven. Tako, pride ven. In problem je v tem, da ko pride ven, se potem začne obsojati, zdaj pa čutim jezo. Mislim, a res, kako lahko jaz sem jezna na mojo 3-letno punco, ki je tam trpela, nič ni kriva, zdaj pa če jaz jezna na njo. Halo, kakva mama te sem? Za nič na celi črti. Ja, ampak zdaj se lahko režim, takrat pa mi je bilo tako zelo grozno, resnično. Meni je bilo tako hudo, dokler nisem jo tako videla, ko sem jo razumevajoča nasmehla in sem takoj dojela, se sploh nima veze z njo. Ampak je to samo moje, da si dovolim, da sprocesiram, da spustim. Pa so se pa mi dve hecale, ne. Zdaj ga, veš kaj ti smrtla, se ti videla. Bom te, mama. Vse tako, pazi se me. So ti videla, zdaj pa tole zrihtaj, kako pa si šla. Kako pa si me zdaj pobegla, veš kako štalo si mi naredila. Ej, pridi, porihtaj. Prosim, pomagaj, snahice. Avtoriteta. To odnos smo razvila naprej, še vedno imamo odnos. No, to imate še, to ostaja. To še ostaja. Odnos še ostaja, ne več na take konkretne načine, ampak ostaja. Malce se je spremenil, malce se je vse skupaj kar konkretno premešalo, ampak dobro, tega drugiče. Ja, tako. Daj mi še sam povej, Milena, prosim, prej da smo se dotaknili tega bodi močni. Pa zakaj v žalovanju, za koga bi mogel biti močen? To je tisto, ko nas duši nazaj. V bistvu bi jaz postavila vprašanje, kaj je to moč? Točno. Kaj je to moč? Kaj je to za nekoga moč? Kaj pomeni bodi moč? Mislim, da večina razume v tem smislu, v smislu, da ne bodi preveč žalosten, ne zdaj to, da se razumsko predelaj, odklopi čustva. Šibek si, če si dovoliš čustva. Tak dojema naša družba to, ne? Jaz bi rekla, da si ravno močen, ko si jih dovoliš, ko greš skozi njih. To je prava moč, ja. Moč se skriva v ranljivosti. Tako? Tam se skriva glavna moč, ostala so se nalepke čez. Nič drugega, ne. Bodi močen, najprej kaj to sploh je moč, pa za koga močen, zato da se drugi ne rabijo ubadati s tabo, pa da ne rabijo, da mislijo, kako je vse v redu. Pa da drugi bolj se mi zdi, da je to, kar si oni želijo, je, da nosiš masko. Da nosiš masko, lahko masko moči, kakorkoli že. Saj jaz ne govorim, jaz ne podpiram, da moraš vsak trenutek izražati svojo žalost, vsak trenutek biti, ne. Zato govorim o tem, da treba si postaviti, da je ful v redu, res je v redu, da si narediš urnik žalovanja in da temu počasi slediš po svojem tempu, ga prilagajaš, vidiš, kaj ti paše. Ogromno še enih takih tehnik, ki so res učinkovite, zelo so dobre. In ko temu slediš, počasi spoznavaš sebe, ker žalovanje je v bistvu en taki proces, ki se ne gre samo zato, da ti predeluješ izgubo tvojega najbližjega, ampak v bistvu ti sebe na novo postavljaš. In ti postaviš sebe, kdo si, kaj želiš, kaj si v odnosu do drugih, vse se na novo postavlja. Kot sem že prej rekla, nekaj takega, taka izkušnja ti podere temelje, hiša se zruši, temelji se izruvajo in moraš vse graditi na novo. Zato partnerski odnosi večinoma velikokrat razpadajo, ali kakšni drugi odnosi razpadajo, kar je čisto normalen proces, ker v bistvu vsak hoče nekaj zase, hoče, ne, in potem vleče in ne gre, ker ne prideš več skupaj. Zato je zelo, zelo dobro, da si prisluhneš, greš po teh, ful dobro, če so kakšne tehnike in da greš skozi ta proces, da si dovoliš ta čustva, da si dovoliš pozdraviti svoje rano. Šele potem lahko živiš svoje življenje. Ker drugače to samo ena velika maska. Pa brez odvečnih, brez balasta? Odpade balast, ne? Enkrat, ko te smrt oziroma izguba pretrese, ko si rekla še nižje od temeljev, ko gradiš na novo, takrat balast v življenju odpade.
Ne? Ja, v bistvu takrat niti nimaš moči za koga drugega, kot samo še za tisto, kar si. Tako. Ker v bistvu ti je napor že, ne vem, običajno že iti na WC, se stuširati je lahko že napor. Vsak korak, take banalne stvari, na začetku so to take banalne stvari, to, kar ljudje jemlje za samoumevno, je nekomu, ki je recimo še čisto sveže, ki izgubi svojega otroka ali pa nekoga, ki ima res zelo blizu, tako velik napor, da se to drugi nikaj ti predstavljati ne morejo. Seveda. In se mi zdi to, ne, pa ja, to pa ja, ne. Tudi moraš biti močen. Tako, brez veze tudi razlagam. Mislim, nima smisla. Ne? Jaz mislim, da prava moč se skriva v tem, da slediš sebi tako. in da si ranljiv. Ker takrat te nihče ne more več prizadeti, če si že ti čisto ranljiv. In to sem tudi potrebovala, 2-3 leta, da sem ugotovila. Milena, kako imaš pa ti zdaj odnos do 1. novembra? Ne vem, kako si prej imela, to kot bolj bolj kot srečanje, ne vem, družinskih članov običajno, ne, družin, bolj kot nek obred ali pa neko druženje ali ceremonija. Imaš zdaj kaj drugačen odnos do tega praznika? Pravzaprav zanimivo. Prej sem imela bolj tisto 1. november, je čas dan spomina na mrtve. Ja. Zdaj pa tega nima več. Meni je 1. november, ne bom rekla, nič kaj preveč poseben dan. Zaradi tega, ker jaz imam vsaki dan, ne bom rekla spomin na mrtve, ne? Ampak živim s tem in jaz nimam občutka, da moram imeti en dan v letu, ker se lahko spomnim ali pa se moram spomniti na Se nekoga. moraš spomniti, ja. Ja, grem, prižgem svečko, uredimo grobove, vse, pač to je tradicija, ampak to je ključ, to je tradicija, ne tisto, kar bi jaz rekla, da imam potrebo po tem. A veš, a me razumeš? 1. november, recimo zraven 1. novembra Nela je bila rojena 28. oktobra, to so čisto blizu. Ja, to je čisto blizu. 1. novembra mislim, da smo domov z bolnice prišli. Joj. Ali pa zadnjega 3 dni, oktobra. ja. Ja, nekaj takega. No? In tudi tu nimam prav posebnih nekih, da bi zdaj mogla imeti, ne vem, karkoli. Ker jaz s tem živim vsak dan, midve živiva. Jaz imam, ne vem, tako kot bi rekli, zdaj imate pa otroka zraven sebe, zdaj imate pa en dan, ko se lahko spomnite na njega, kaj posebnega. Ja, rojstni dan, da svečka, pa tortica, pa še to je bolj za otroka, ne toliko za mame, ne? Ali pa mogoče je za mame, ne vem, ampak a me razumeš, kaj hočem povedati. V bistvu jaz živim celo leto, 12 mesecev, na tak način, kot živim. Zame je pač del življenja, to ne pomeni, da čisto vsak dan, joj Nela, kako si, ne, pač lepo, kako si, kaj misliš, daj pomagaj mi tole, kaj delaš, pač čisto spontano, ko je, ko ni. Ne rabim pa enega dneva v letu, da bi rekla, tako zdaj pa si jaz dovolim, da lahko jočem, da lahko žalujem. Ne, ker to sem predelala. Midve sva tam, kjer sva, midve imava tako odnos, ko ga imava. In se mi zdi, ne vem, tako kot da bi zdaj zažalam si določila en dan, da bi rekla, tak zdaj danes se pa lahko midva skupaj jočama, ja, zakaj ne? Če pa imava svoj odnos, če ga živiva. Res pa je, da na začetku je to zelo težko sprejeti, ker je v bistvu ni več čistega fizičnega odnosa na fizični ravni. In to je tisti proces, ki ga moraš dati skozi. Milena, sicer zelo lepe stvari sva nanizale, pa mogoče zdaj za konec našega klepeta, ker klepetamo in Nela in ti in jaz, moram reči v množini, mi povejta, kaj mogoče želujočim, nam nekaj svetovali, kaj bi ima položili ali pa na srce, ali čisto na kratko, neko, ne vem, da strneta neko misel, neko priporočilo, ali kaj naj rečem, a je možno? Seveda. No, daj. Daj ta. Polne vsega. Prva stvar, ki je tako, pač zdaj le mi je prišlo na misel, da se ljudje premalo zavedamo. Ko se soočamo izgubo, ali bo ta izguba, ali bo ta smrt bližnjega, ta odnos, se pravi ta bližina, ali bomo naredili zid, se pravi, ali bomo naredili neprebojni zid in bo vsak na svojem koncu zidu, ali pa bomo pač to doživljali smrt kot neko tančico, še vedno je bližina, še vedno je tu, ostanejo čustva, to je definitivno treba iti skozi ta čustva. Se pravi, od nas je odvisno, kako bomo to gledali. Ali bomo ustvarili zid, skozi katerega bo težko priti in mi do tja in oni do nas,
se pravi ta komunikacija, ali pa samo to čutenje bližine, ali bomo videli tako tančico. In recimo 1. novembra, tu okrog, to moram priznati, okrog 1. novembra se te tančice zelo še stanjšajo. Še lažje dostopati, ker je pač celotne energije se tako nakopičijo. Od nas je odvisno, kako bomo to dojemali. In jaz svetujem, če je možno, poskusite drugače, pa gledate to kot eno tančico, ker lahko vi skozi dostopate do svojega bližnjega, na tak ali drugačen način, da se pogovarjate, da mu poveste, kaj čutite, da pišete, kaj čutite, da mu pišete dnevnik, pišite pismo. Včasih ni bilo teh telefonov pa telekomunikacije in ko je nekdo šel recimo preko Atlantika v Ameriko, a veste, 3 mesece je trajalo pismo, da je prišlo do njih, ampak ste napisali pismo in dobili potem tudi odgovor in vedno boste dobili odgovor, tak ali drugačen. To je prva stvar. Druga pa je, dovolite si žalovanje, dovolite si čustva, dovolite si biti nori, dovolite si biti žalostni, dovolite si biti veseli, dovolite si biti karkoli je, tisto, kar vam ustreza. Sploh na začetku, ko ste še tako sveže, tisti, ki ste pač sveže v žalovanju, dovolite si vse, briga vas, kaj bo rekli drugi. Itak mislijo, da ste zmešani, ampak zdaj imate vsaj dober izgovor. Ste lahko zmešani. Zdaj tega, ker greste skozi zelo, zelo velik čustven pretres, skozi zelo veliko čustveno stisko. Torej si dovolite biti vse. In to je. In če potrebujete pogovor o tej osebi, se pogovarjate. Najdite si nekoga, ki se boste lahko pogovarjali o tej ljubljeni osebi. Če potrebujete samo mir, pa si dajte mir. Če želite nositi svečko na grob, nosite svečko. Če tega ne želite, ne nosite. Če želite biti oblečeni v črno, bodite. Karkoli vi želite, ker ste vi pomembni, ker je pomembno, da se vi pozdravite, da vi. Žalovanje ni samo čustveno breme, to je tudi fizično. Na nek način naše telo nam daje en kredit za določen čas. Ampak v tem času si morate obnoviti svoje telo in bolj boste pazili na sebe, lažje boste šli skozi to. Drugače bo potem terjalo svoj davek. In marsikdaj terja svoj davek. In je to zelo žalostno. Torej, dovolite si pozdraviti. Hvala. Milena in Nela, hvala. Hvala za povabilo. Bili ste odlični sogovornici, Milena, res hvala. Zelo lep pogovor je bil. Me veseli. Vi pa spremljajte nas na naši spletni strani, zdaj že veste, 3x2.večer.com/uživo. Najdete nas tudi na Facebook strani Večer uživo in na YouTube kanalu Večer. Kaj lahko rečeva, srečno in tako. Čudovito življenje vam želim, čim lažje, čim manj pretresa. In čeprav vem, da skoraj nemogoče, resnično ne želim nobenemu, da gre skozi ta proces žalovanja. Ampak nekako, ko pa greste, pobudite čim bolj nežni do sebe. Podčrtano. Podčrtano. Hvala. Tako. Hvala. Z vami sem bila Maja Furman, srečno in srčno, do kmalu. Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo.